Pozdravljeno, kako kaj danes? Slediš svojemu srcu, uživaš življenju, si ti sama sonce. Kaj te navdihuje? Kaj v tebi prebudi to strast, da daješ dobro naprej, da daješ prijaznost naprej, da daješ ljubezen naprej? Kaj te osreči? Kaj je tvoja sreča? Danes izbiraj več sreče. Kaj ti s tem, ko izbiraš več sreče, osvetliš ves naš planet, tako skupaj soustvarjamo novo zemljo, da poskrbimo za svojo lastno srečo in seveda zadovoljstvo. S tem, ko delamo, kar ljubimo, ustvarjamo in kreiramo notranje zadovoljstvo. Torej, kaj te res razsvetli in poveži se s tem, kaj ti to potem ustvari ta val svetlobe, ki objame vso našo matero zemljo, ki jo potem naša mati zemlja vsrka in jo pomnoži in se širi neštetokrat pomnožena vesolje in še dlje. Torej, kaj te res osrečuje? Danes si daj svojo srečo, svojo zadovoljstvo, svoj lastni mir kot notranji cilj, ki si ga želiš doseči. In trenirajmo se v tem, vadimo skupaj, več ko vadimo, boljši postajamo. Mojster dela vajo in seveda vaja dela mojstra. Danes izbiramo več tega, kaj nas res razsvetljuje. Kaj ti tako brez truda z lahkoto širimo to veselje in radost naprej. Mati zemlja nas zdaj potrebuje, da zares živimo pristno in da udejanjamo to svojo čarobno sveta še malo bolj. Zares, prisluhni svojemu srcu, kam te vodi danes tvoje srce in potem sledi te pozitivno nadihnjeni akcije, kot bi rekla Kassandra. Zares, ustavi se, dotakni se svojega srca, potem pa dopusti, da ti spregovori in najlažje se slišiš v tišini, v miru, naravi. Kjerkoli se res lahko poveže s sabo, to si danes uresniči. Kdo si v resnici? Samo ti veš odgovor na to vprašanje in s tem, ko si pristna, najbolj prispevaš k našemu svetu in celemu vesolju. Zares zaupaj svojemu srcu, kaj ti tako bomo uživali že na poti. In če pot ni polna užitka in sreče in veselja, potem sploh ni vredno hoditi po njej, če nam ta pot ne daje zadovoljstva, notranje izpolnjenosti, miru, tiste navdihnjenosti, kako bi rekla, tiste res vzhičenosti ali pa vznemirjenja, ampak tudi tega, da točno vemo, da smo na svoji poti, potem ni vredno hoditi po tej poti. Tu smo zato, da bi zares sijali in polno živeli. Tu smo zato, da bi uživali življenje. Torej, kaj je tebi užitek? Kako lahko danes slediš svojemu sijaju? Zares se to vpraša in potem tako tudi živi. Čudovita si že zdaj, zdaj pa je res čas, da si dovoliš ustvarjati življenje, kot ti je pri srcu, kot ga imaš ti rada, kot ti čutiš, da bi rada živela. Zares, ustvari si čarobno življenje, kaj ti to čarobnost že imaš v sebi. Zdaj pa samo čaka, da odeliš in širiš naprej. Lep, čudovit, izjemen dan. Sledi svojemu srcu, sledi svojemu sijaju in seveda delaj še več tega, kaj te res veseli. Uživaj ta dan še malo bolj in zabavaj se, sprosti se. Čuti ta mir v srcu, da si res na svoji poti in vsak dan naredi majhen korak proti temu. Lep, čudovit, izjemen dan in poslušaj svoje srce. Adio, ciao.